giftu v Hurgadi. Danes je najin drugi dan, pa čas sva se na vse prevarila, tako da sem rekla, da začnem z vlogom. Ful je lepo, mislim, na enih mestih je ful lepo, na drugih mestih pa se vidi tako malo revščina. Se vam vse zanimivosti še povem tekom vloga. Včeraj smo sedeli na pijačke v lokalu in je bilo tako noro vroče. Res vročina praktično ne popusti. Ura je bila tako 10 zvečer, pa je tekel z mene, ker smo pili koktejle, tako da... Ja, vroče je za popine. Veliko enih zanimivosti, tako že v dveh dneh sem se naučila. Med drugim, da se ful hitro stemni, to me je ful presenitelj. Ura je 5, grejo ljudje že z plaže, zdaj le 6, evo, se že večeri, čez pol ure bo čista tema. Tako da ja, ful zanimiv, tega res nisem vedela. Zdaj pa evo, počasi jest. Taki egipčanski Maldivi in mislim, res, voda turkizne barve. Medtem, ko šnorklanje, presežem, da je bila to ena mojih najboljših izkušenj. Ribice smo videli, voda ful lepa, maske smo dobili in pazi to, pač pol se nekaj časa kopamo, potapljamo in od enkrat ta naš vodic zakliče dangerous, dangerous in jaz pa, kaj je zdaj? Je bila tam ena taka žival, umorena. Ja, pa smo šibali proti ladji nazaj. Najin drugi izlet je v safari, to je puščava v Hurgadi, tako da se greva voziti z 4 kolesniki in pa gledati beduinsko vas. Najprej najdete, ker so nas razdelili v dve različni skupini. Punce posebej, fantje posebej, ker fantje pač bolj švozijo. Ful je bilo dobro, res, ko v firmu edin tale, kar sem zdaj lefotovi pomazane roke, ker moraš z gazom cel čas stiščati in po 10 minutah je to ne vzdržno. Tako da zdaj smo namenjeni ta dol. Tukaj si! Tako je dobra. Nekaj. Kjer? Moš biti healthy. V bistvu ima vkus, ko po zelenem oziroma mogoče črnem čaju. If he drank all the cup and his cup was without sugar. But he drank all the cup, so he likes it. What would happen? Kaj se bo zgodilo, je sprašuje naj vodič, ki nama ravno kar razlaga zgodba o porokah v beduinski vasi. Dejansko je zgodba zelo zanimiva na trenutke, pa tudi zelo tragična. In sicer čaj, varila ali ne, odloča o tem, a se bosta dva poročila ali ne. Mama najprej od ženi nazbere dekle, ki je všeč, no to pa se skupaj z družino dobijo v tem prostoru, to je kot nekakšna odprta hiša s klopcami in tu potem sklenejo dogovor. Morata pa biti oba z iste vasi, da do poroke sploh pride. In zdaj, kako potem poteka proces, a poroka bo, a poroka ne bo. Če je torej dekletov fant všeč, mu v skodelico čaja nasipa sladkor. Če so čustva oziroma simpatija obojestranska, bodoči ženin čaj spijo v celoti in dogovor je sklenjen. Moram povdariti, da takrat se one dva tudi prvič vita. In recimo, če je dekle zelo lepo, se potem odloča, da bojo podarili kamelo, se pravi družina strani ženina. Selem. A, Eva. Kamelo 200, odvisno kako lepa je, če pa presodijo, da ni dovolj lepa, pa lahko tudi samo piščanca. Zdaj, če dekle v čaj usipa sladkor, ženin pa ga ne spije, pomeni, da mu ni všeč in poroke pač ne bo. Potem pa je še tretja opcija, ta pa je tudi najbolj tragična od vseh. Če pa dekle sladkorja ne da v čaj, fant pa ga vsem spije, to pomeni, da torej on je ni všeč, ona njemu je, poroka bo v vsakem primeru, tudi torej, če dekle tega noče. Zaradi tega drevesa, evo, so odkrili vodo. Ker drevo ne raste iz noč, tako da je bil tak dober namik, da je tamle dol. Top
popovdne pa se odpravljava pogledat od Hurgade največjo mušejo, imenovano Elmina. Danes je petek, 23. avgust, midva sva se ravno kar zbudila, ura je 2 zjutraj, greva gledat piramide. Pred vhod v piramido, ampak najprej moramo iti vsi čez skener, ker tukaj imajo res zelo stroga pravila in nas morajo najprej pregledati, da nima kdo kaj s sabo. A tako da gremo vsi najprej se preveriti, potem pa noter. Evo, moj dopust se počas zaključuje. Jutri letim nazaj v Ljubljano, tako da tudi zaključujem današnji video. Upam, da ste uživali, jaz sem se imela fantastično, ko mi čakam, da bom spet kam šla. Ne pozabiti, da lahko dosežeš, greš, postaneš čist vse, kar si želiš. Lepo se imejte in se gledamo v naslednjem videu. Čau, čau!